Živjo, lep pozdrav vsem. Tiskovna konferenca pred petim krogom Eurolige, Powerlifting iz Valencije, Unia Olimpija v sredo 20:45. Z nami pozdravljam trenerja Jureta Zlovca, igralca Damira Markota in pa tako kot lani v takem času vodjo regionalne NLB lige Košarke na Vozičkih, gospoda Gregorja Gračanja. In bi za začetek kar njemu dal besedo za par stavkov, par zadev, da malo pojasni in naredi nekaj promocije in pustimo ob strani po teh zadevah, kar se tiče regionalne lige na Vozičkih, potem pa se lotimo še naše tekme. Gregor, kaj za bolj. Hvala, Matevž. Lepo vas tudi jaz pozdravljam. Zahvaljujem bi se tudi košarkaškemu klubu Union Olimpija, da me vsako leto ob takem času gosti. Nekateri veste, lansko leto sem bil tudi na vaši novinarski konferenci, sem predstavil to NLB regionalno ligo, kot je rekel Matevž Košak v Novozičkih. Aktivno sodelujemo z NLB ligo hodečih, tako nekako Olimpija tudi sodeluje seveda v tej ligi in prav je, da nekako sodelujemo v tej obliki, da vam predstavimo na tej novinarski konferenci. Ta naša liga sodeluje že tretjo leto v tej, že organizator je Zveza paraplegikov Slovenije in tretjo leto zapored že organiziramo to ligo. Vsako leto je več in več teh ekip, sodelujemo na področju bivše Jugoslavije in pa seveda sedaj tudi v Italiji. Je 8 ekip prisotnih v letošnjem letu. Bi kar mogoče 4 ekipe iz Bosne, 1 iz Hrvaške, 2 iz Slovenije in pa 1 iz Italije. Se nekako povečujejo ekipe vsako leto več, lansko leto 7. Lahko omenim tudi, da smo z gospodom Romanom Liscem zelo sodelujemo na finalnem Final Four, v Zagrebu, ki je bila letos, preko prejšnjo sezono, 25. aprila. Igrali smo finale naše lige, predfinalno tekmo NLB lige in to je, preko, kar en korak več v sodelovanju s tem in mislim, da bo v letošnji sezoni še več. Z Matevžem so se tudi pogovarjali, da bi neko med polčasem igrali našo tekmo, neke NLB tekme v, tukaj v Stožicah, tako da nekako promocijsko delujemo v tej smeri, da širša javnost pozna tudi našo košarko, ki je na trenutku seveda tudi zelo atraktivna. Kaj bi še kaj več povedal? Naš sponzor je seveda NLB banka, kot tudi glavna NLB lige. Vedno je ob strani medijski pokrovitelj košarka.si, z Dragotom na čelu, tako da v tem kontekstu delujemo. Tam, kjer je košarka doma, smo tudi mi doma. Tako da, to bi bilo za enkrat, če pa več vprašanj, pa potem.